Kaj je poanta tega motorja? Da se usedeš in odpeleš v sončni zahod. Veš, in je samo še silhuetica in malo se sliš. In te ni več. Stvar številka 139. Hamo! Ej, to epizodo podpira te dva. A bi vi tudi radi prilagodili stvari seb? Seveda bi. Kaj sploh sprašuje? Ker te dva ima zdaj prilagodljive pakete. Izbereš, kar rabiš in je. Aja, kad bi bili vsi tako prilagodljivi kot te dva. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj. Nekoč je bil, ba je kuhar, glasbeni urednik. Ne morete verjeti, zaslužen za koliko live koncertov na televiziji. Predvsem pa rocker Hamo, no, v bistvu pa še predvsem zelo važen je. Zakaj je danes tukaj? Zato, ker si tudi motorist. Živjo, Hamo. Živjo. Dobrodošel nazaj. Stvar je super. Tale, da, nedvomno. Super. Jaz bi kar da takoj začnejo z motorjem. Deva. Ok, Hamo, daj mi najprej povej, prosim, kva je to za en motor? To je Triumf, ampak se reče Triumf, a ne? Triumf? Deva govoriti Triumf, kaj je bolj, ne Triumf. Bolj po slovensko. Slovensko? Slovensko. Se ti tudi poješ v slovenščin. Tako je. A, Scrambler. 900. Ti veš, kaj, Scrambler je v resnici ena pra izrek za enduro. Za stara Endura. Stara Endura. Okay. Ne vem, tam leta 20, mislim, da so. Prejšnji tisočletje se je začel voziti v Angliji po nekih terenih in so rekli temu scrambling. Se pravi, ti se je bilo s cestnimi motori, pa so pa začeli šraufati dol stvari, da so bili lažji, pa višji, pa auspuhi dvigneni. In so začeli serijsko delati scramblerje za po makadamu se voziti. Se pravi, to je makadamar. Makadamar, ja. Če povežem to z kolesi, ki so mi malo bližji, ja. To je gravel. To je gravel. To je gravel. To je gravel, ne. Če gravelaš, kam se ti furaš z njim? Jaz se furam po cesti. Ne? Po cesti, ampak s temi gumami? S temi gumami ne boš verjel, da to drži, ne. Bi se opisal kot divjaka? Ne. Šminker. Šminker! O, jaz bi bil tudi na motorju najraš šminker. Pa to je simpel, ne. Dejim vej, zakaj je tole najprej? Tole je zato, da ne zdrajsaš s kakšno šnolo od pasu tanka. Pa da okay. Lahko trebuščka nasloniš. Pa trebuščka lahko nasloniš. Okay. A to je original takle, ali si to že ti predelil? To sem jaz predelil. Jaz sem kar ogromen enih stvari na šraufu na ta motor. Da jih bom probil jaz tu gant. Ajde. Prva stvar, ki mi je padla v oči, so Öhlinsi. A sem prav rekel? Öhlins. Ultra fancy amortizeri. Tako. To je pravilo, da kaj enkrat Öhlinsa voziš, da ne moreš več navadenega zmetenja. Nisem potem več probil navadenega, ampak navaden to, kaj je bilo original gore, je bilo res grozen. Sploh, če sta se dva vozila. Na motokrosih je bilo to toliko motor. Ja. Aj, še vedno? Še vedno. Še vedno. Gremo naprej. Tole sigurno ni original, se pravi Akrapovič. To je pa dražji kot motor. A to je pa dražji kot motor. Jaz sem že bil v Fabarki, sem rekel, to je najbolj neracionalna stvar na svetu, ki se lahko zgodi. Se pravi, izboljša karakteristike motorja za par procentov, pa edin, kar je zvok. Se pravi, glede na to, da si glasbenik. Meni je zvok zelo pomemben in to se dere še bolj, kaj jaz. Tako, jaz sem slišal, da z uglasijo. Imam še tri sete dušilcev. Zdaj imaš na najbolj glasno? Zdaj imam, mislim, da na najbolj odprt. In smo že na meji legalnega. Na meji? Ok, veliko razkriješ. V bistvu zelo lepi auspuhi, ampak se ti tudi golob ne umakne na cesti, če se peleš. Ker je toliko tih? Ker je toliko tih. Čakaj samo, preputih? Ja. Veš, da je pregovor. Loud pipes save lives. V resnici, če te slišijo, ko se pripeleš, se ti umaknejo oziroma te vidijo. Se pravi, vidim tudi, da je skozi tale detalj Tribute to Love. Ja, to je pa custom moment, kaj posod. Kaj posod, jaz to rad imam. Okay. Očitno. Je. Čeprav tega si nisem jaz zamislil, to so mi kar naredili. A je tale zlat zubnik tudi aftermarket? Plot mojega vijačenja. Žmigovci? Žmigovci zamenjani. Tale nosilček tudi? Tale nosilček tudi. Kaj pa windshield? Tudi windshield. Tudi windshield? Windshielda v originalu ni. Sam to zgleda boljša, priznaj. Ma ja, tudi zapelat se, ne. Če zapelak greš, recimo, 130, čutiš, da ti manj hoče glavo zlomiti. Ker to je odprt motor in imaš vas veta. Prsa? V prsa in ni prijetno. Čak, to prej ni bilo, ali kaj?
Bila je strehca tako dolga. Naj uganem, ki je najbrž sicer imela veliko več smisla, kar se tiče naloge. Naloge strehce. Ni pa tako dobro zgledal. Ni pa tako dobro zgledal, ampak tudi s to še nisem zadovoljen. Mislim, da bi mogla biti malo višja. Višja. Pa malo daljša, ker se vozimo po terenu. Čak zid zgleda, na nov. To je najdražji zid. Najdražji zid. V vesolju. Ne, jaz najbrž neko strehco kle dol vzel pa kupil nek kit za skrajšati to. Aha. Pa sem pa rabil zic, ne, in ta zic so imel samo v Ameriki, ne, in sem ga pač naročil iz Amerike in je bil 200 evrov. In pa mi pošljajo, da so se zmotili, da je v bistvu 300 evrov. No, pa je pa prišel iz Indonezije v resnici, ne iz Amerike, in sem mogel plačati, ne vem, dvojno carino. Amerika, skratka, na konci je bil skorka auspuh. Je pa udoben, okej. Okay. Tudi, če ni, ne bom tega nikoli priznal. Ne. Tole je tudi, predvidevam, aftermarket. To je tudi aftermarket. Da lahko navezeš kakšen kufr gor, ko greš kam. Tole najbrž tudi ni original gor, ne? Tudi ni, cel ta pokrovček je bil nek jogurt lončak za bremzo olje, si je imel gor v originalu. Špegli so originali? Špegli so za enkrat še. Ja, ker špegli so zmer taka estetska kvarjo. Tako, ja. Pa fajn je, če se kaj vidi, ne. Aj balanca tudi zamenjena. Balanca je zamenjena. Okay. Ta je bistveno bolj udobna. Udobna? Ja, ja. Kaj je višja, gor, širša? Višja, širša, tako, ko sediš gor, je malo čoper balanca, eno. Ok, mogoče, a je tale detalj še nov ali je že original to? Ne, ampak čaka na ustrezno zamenjavo. Aha, imaš pa v planu. Ker... Tole je zadnja stvar, ki jo jaz opazam, a je še kaj? Ta ključavnica prej ni bila tukaj, ampak je bila tukaj nekje spodi, res štorasto. Ko sem na to tačko parkiral motor, nisem videl, da imaš ključe not ali ne. A, štikam, okej. Tukaj jih vidim in jih pol morajo biti ven vzamem, ker drugače tako odpelji me, prosim. Kaj smo mi včasih, edina stvar, ki se je pri motorju pogledal, koliko ima na števcu in koliko ima, čakaj, da vidim? 220. Da se tukle, aha. 220, hamo, koliko zga največ? Jaz sem šel največ 160, pa je... Smotno nevarno. No. Hamo meni hud, ki svina, a ne? A veš, kaj me zanima? Kam se voziš z njim? Najraj grem tja, kjer ni nikoga. Ne na cesti, ne... Aj, vam tudi solza. Jaz vem, da si iz motoristične družine. Kakšne motore vse si imel že prej? Pred tem? V bistvu ne, to je moj prvi motor. Čaki, kva? To je moj prvi motor in to je motor od mojega pokojnega fotra. Čak, koliko je pa strpal ta motor? Ne toliko zelo, 12 letnik. Aha, okej. Ampak zgleda ko no. Zgleda ko no. Fotr se v grobo obrača, ker sem jaz pošravil vse dol pa zamenil, ne. Aha. Ampak po moje, da bi mu bil všečno, ker ne, postaja vedno bolj podoben skremblerju. Čak, ampak vozil si pa se z drugimi motori? Tudi ne, Fotr je imel po 30 motorjev in mene to nikoli ni zanimalo. A. Kao. Kaj je poanta tega motorja? Da se, moj brat pravi, vedno grozi, da se bo enkrat odpeljal v sončni zahod, ne. To je ta odhod iz tega sveta, ne. Veš, in je samo še silhuetica in malo se sliš, in te ni več. Ok, Hamo, hudo, ful sem ti. Dej mi povej, zdi se mi, saj jaz nisem imel v lajfu večje žele po koncertih, kot zdaj po tem, ko jih dolg ni bilo, to sem hotel povedati. Kdaj, kje? Ja, po moje, da je najbolj ziharca 22. maj. 22. maj? Križanke. Križanke? Ja, prvi koncert v 5 letih ali 6 v Križankah sploh. Okay. Tako da mi utvorimo Križanke, pomlad, maj, vreme, vse enkri, nova streha. Noro, jaz bom sigurno tam. Tudi jaz bom sigurno tam. Ti najbrž. Nač, pejte po karte hitro, kaj izmanjkuje. Uživajte, ker treba uživati, ja, dokler lahko. Uživajte, dokler lahko. Naslednjih 14 dni ključnih. Hvala še enkrat, Hamo, za tole. Ja. Rekel si, da mi boš dal za en krok. Dal. Ajde, stisni ga. Pa gre moj motor, ne. Kaj se vtisi? Ja. Posran sem, ker je mrcina, a ne? In je drugače, kaj da jaz se na kolesu skozi vozim in je to čist nek drug vibe. Vozil bi se, vem pa, da bi rabil 100 let, da bi še koga gor pelil. Pel me enkrat.
Napišite v komentar, kaj lahko še zamenjam na motorju. Kaj, a rabi resice, a rabi ogne na straneh. Karkoli že, napišite spodaj, ker vaše mnenje šteje. Tale video šerite, lajkajte, pofollowajte, kupite karte.